Vladni predstavniki so se dopoldne najprej zbrali na delovnem posvetu v Dolenjskih Toplicah, nato pa so se razkropili po številnih dolenjskih in belokranjskih organizacijah. Tako se je gospodarski minister Radovan Žerjav v novomeški Krki seznanil s poslovanjem skupine v minulem letu in z načrti. Komentiral je tudi vladno namero o prodaji četrtinskega deleža države v Farmacevtu. Kot veste, je ta dokument bil sprejet na vladi, ampak to, da je bil sprejet na vladi, še nič ne pomeni. Soglasje mora izreči državni zbor. Vsi ugotavljamo, da praktično težav za Krko ni. Še več, kakšne težave, uspehi. In tam, kjer so uspehi, seveda praviloma spremembe pravzaprav niso potrebne. V nadaljevanju obiska se je Žerjav ustavil v šentjernejskem podjetju HIP in razvojnem centru in Medika. Slednji je eden izmed 17 v Sloveniji, ki je sofinanciran iz evropskih sredstev. Dobili smo 5 milijonov evrov za obdobje do 31.12.2014. Cel proračun in Medike je pa cirka 8-9 milijonov evrov v vseh 4 letih. No, zagotovo je to eden pozitivnih primerov razvojnih centrov slovenskega gospodarstva, ki jih je več. Ta očitno deluje dobro, zadev je tisto srž, torej povezovanje različnih podjetij, ki delujejo, imajo izdelke na podobnih področjih, v tem primeru seveda gre za medicinske pripomočke. Žerjav meni, da razvojni centri imajo potencial v prihodnje. V novi finančni perspektivi od 2014 do 2020 bo namreč, kot pravi, največji delež denarja namenjen spodbujanju gospodarskega razvoja in podjetništva, inovativnosti in raziskav.